Ob zagonu programa GeoGebra se nam odpre okno, kot ga vidite na zaslonu. V tem zgledu si bomo pogledali, kako lahko pripravimo dinamični delovni list, ki ga objavimo na spletni strani za primer zrcaljenja čez premico. Ker algebrskega okna ne bomo potrebovali, ga lahko zapremo. Prav tako ne bomo potrebovali osi koordinatnega sistema, zato v pogledu odkljukamo osi z levim miškinim gumbom. Najprej bomo na risalni površini ustvarili novo točko, zato izberemo nova točka in kliknemo na risalno površino. Če želimo to točko poimenovati oziroma izpisati ime, se pomaknemo na kazalec in potem na točko z desnim miškinim gumbom kliknemo prikaz opisa, tako da kliknemo levi miškin gumb. Sedaj bomo na to točko pripeli sliko. Gremo na ikono Vstavi sliko, kliknemo na to točko ter izberemo sliko. Sedaj je ta slika pripeta na točko, to lahko lepo vidimo. Če se premaknemo na kazalec, s premikanjem te točke se premika tudi slika. Za zrcaljenje čez premico potrebujemo tudi premico, zato se pomaknemo na ikono za risanje premice. Premica skozi dve točki kliknemo in potem izberemo dve točki na risalni površini, ki bosta definirali premico. Tudi tukaj lahko izpišemo imena objektov. Če želimo, lahko premico na primer preimenujemo v premico P, tako da izberemo preimenuj in zapišemo novo ime, kliknemo v redu. Sedaj zrcalimo naš objekt preko premice in izberemo ikono zrcaljenja objekta preko premice. Izberemo objekt, nato premico in zrcalna slika je na drugi strani. Posebej zrcalimo še točko kot drugi objekt, prikažemo lahko tudi ime. Tako. In sedaj lahko poljubno manipuliramo z ustvarjenimi objekti ter opazujemo spremembe, ki nam v bistvu kažejo na lastnosti zrcaljenja. Premikamo premico. Če želimo sedaj našo konstrukcijo izvoziti kot dinamični delovni list, se premaknemo na datoteka, izvoz, dinamični delovni list kot spletna stran. Tukaj napišemo lahko naslov, ki želimo, da se izpiše na spletni strani. Zrcaljenje čez premico. Po želji napišemo tudi avtorja ter datum. Če ne želimo, da se to izpiše, potem pustimo prazno. Nadalje lahko zapišemo določen tekst pred konstrukcijo, za konstrukcijo. Potem tukaj izberemo, ali se nam konstrukcija prikaže že hkrati na spletni strani ali samo spletna stran prikaže gumb, na katerega kliknemo in se v posebnem oknu odpre program s konstrukcijo. Dodatne funkcije so v zavihku dodatno. Tukaj določimo, kaj ima uporabnik, ki ima ta dinamični delovni list, na voljo. Ali ima menijsko vrstico, orodno, če se prikaže pomoč za orodje, vnosno vrstico, določimo tudi velikost okna, širino in višino in pa druge možnosti, za katere se odločimo, ali bodo uporabniku na voljo ali ne. Predvsem je to odvisno od tega, kaj želimo z dano nalogo doseči oziroma na kakšen način naj uporabnik z njo manipulira. In ko imamo vse to narejeno, kliknemo na gumb izvoz. Shranimo in s tem končamo naš izdelek.